Predlagam, da vsi ostanete in damo prostor tistim, ki so se stali in da oni poslušali in gremo vse od začetka. Ker očitno je bila dvorana premajhna, so mi povedali. Tako da, kaj ne rečemo, veselimo se še takih razprodanih koncertov. V športne dvorane ne gremo. Tako da, evo. Tukaj sem rekel neki preden karendom, ki sem kasem izdelil. V glavnem, neč, novo leto je mimo, tako da ne moremo silvestrskega poljuba več zagrati, če ste to mislili. Bela Snežinka, gledajte, s nekaj šov, tako da jaz ne vem, kaj še čakate, pravzaprav. Tako? Radeci Radenske, kaj ste rekli, ne? Radecki. Dobro. Kaj čekaj, zapojmo enkrat, ga znamo? Znamo? Tri, štiri. Odlično, smo vedno bili narod pevcov, to sem vedel. Dobro, gremo!